V njem so komunale Sevnica, Radeče, Rogaška Slatina ter Krški Kost tako zaveščali o pomenu uvajanja krožnega gospodarstva, torej o največji možni meri predelave odpadkov. Izvajali smo aktivnosti za zmanjšanje zavržene hrane, tako po vzgojno-izobraževalnih institucijah, gostinskih obratih, kot tudi gospodinstvih. Potem smo izvajali aktivnosti za pravilno odlaganje, za ozaveščanje o pravilnem odlaganju odpadnega jedilnega olja in pa kavne usedline. Ozaveščali smo tudi o pomenu pitja vode iz pipe in pa o pravilnem ločevanju oziroma tudi o ponovni uporabi stvari. 15.000 uporabnih stvari je v akcijah Prinesi, odnesi zamenjalo lastnika. Zbrali so 4.000 litrov odpadnega jedilnega olja in kar 22 ton kavne usedline. V razvitem delu Evrope je kavna usedlina podlaga za biokompost za gojenje gob, pri nas pa zakon to onemogoča, a bodo skušali doseči spremembo, je dejala Gražlova. Izvedli smo največjo zbiralno akcijo odpadnega jedilnega olja v Sloveniji. Kar en mesec so vse osnovne šole v občini Brežice zbirale odpadno jedilno olje, tako otroci kot tudi starši, in smo v tej akciji zbrali 4.000 litrov odpadnega jedilnega olja. Potem smo postavili tudi tri pitnike, tako v Krškem, Radečah kot Bistrici ob Sotli, in pa razdelili preko 400 vrčev za natakanje, se pravi na raznih poslovnih sestankih v vrtcih, šolah in pa tudi institucijah po Posavju. Komunalna podjetja so v projektu dobro sodelovala. Zdi se mi zelo pomembno, da se ti primeri dobrih praks širijo, da se širijo izmen meja naše občine, zdaj tudi izmen meja Posavja, na nivo Slovenije, mogoče celo izven meja Slovenije, in zelo pomembno se mi zdi, da se komunale med seboj povezujemo. Se pravi, da če že obstajajo primeri dobrih praks, da se povežemo, ta recimo projekt trenutno je tak dober pokazatelj, da je zelo pomembno to povezovanje, da skupaj lahko naredimo veliko dobrega. Projekt Zeleno Posavje je nagovarjal otroke, javne zavode, gospodarstva in gospodinstva. Ladeja Godina Košir, predsedujoča Evropski platformi za krožno gospodarstvo v Bruslju, ga je odlično ocenila. Skratka, gre res za preplet tistih, ki lahko spremembo udejanjamo. Tako da jaz tudi na kadarkoli imam priložnost, izpostavil dobro prakso, tudi v okviru Svetovnega gospodarskega foruma smo na primer predstavljali Brežice kot primer nečesa, kar je vredno v Sloveniji videti, prepoznati in celo posnemati. Zavest o bolj odgovornem ravnanju do okolja je prisotna, spremembe pa se bodo zgodile, če rešitve ne bodo prezapletene in ne predrage, je povedala Godina Koširjeva.